Sojenje v zadevi Patria se bliža koncu, že danes bo sodnica morda izrekla sodbo predsedniku SDS-a Janezu Janši, lastniku Rotisa Ivanu Črnkoviču in brigadirju Tonetu Krkoviču. Tako se bo po več kot leto in pol končalo sojenje trem od petih obtoženih domnevnega podkupovanja pri nakupu finskih oklepnikov za slovensko vojsko. Na sodbo čakajo tudi privrženci in nasprotniki Janeza Janše. Oboji so za popoldne napovedali shod pred sodiščem. Koalicijski partneri so se danes odločili, vlada letos ne bo znižala pokojnin. Nedavna izjava ministra za finance, da bo treba zaradi varčevanja znižati tudi pokojnine, je namreč dvignila veliko prahu. V Desusu pa so zaradi tega zagrozili tudi z izstopom iz vlade. Vlada naj bi varčevala drugače, predvsem pri zmanjšanju števila občin in bolj učinkovitem pobiranju davkov. Danes se izteka rok za doplačilo dohodnine za leto 2012 za tiste zavezance, ki so informativne izračune dohodnine prejeli v začetku aprila. Takšnih zavezancev je 221.883. Vsi skupaj pa morajo državi vrniti slabih 50 milijonov evrov. Davčna uprava je na pošto poslala že drugi svežen informativnih izračunov dohodnine, ki jih lahko zavezanci v poštnih nabiralnikih pričakujejo v teh dneh. Zavezanci, ki informativnega izračuna ne bodo prijeli do 15. junija, morajo dohodninsko napoved vložiti sami in sicer najpozneje do 31. julija. Za maturante so se danes začela zaključna preverjanja znanja v srednji šoli. Dobrih 8000 dijakov, ki se je prvič prijavilo na spomladanski rok splošne mature, je opravilo drugi del pisnega izpita iz materinščine. Slabih 13000 dijakov, prijavljenih na poklicno maturo, pa je opravljalo pisni izpit iz materinščine v enem delu. Prvo izpitno polo, esej iz slovenščine ali italijanščine oziroma madžarščine kot maternega jezika, so dijaki na splošni maturi pisali že 6. maja. Pisni izpit iz matematike bo v soboto, pisni izpit iz drugih predmetov izbirnega dela splošne mature pa od torka do 17. junija. Ne, vsega je bilo malo, ne? Drugače pa bomo videli. Prida bilo, ker je recimo bila urodna prošnja, to je bilo pričakovano kar. Drugače pa tisti prvi del, ko si mogel odgovarjati predvsem na vprašanja, tisto je bilo kar težko in to nisem ravno pričakovala. Najbolj presenetilo. To je dosti nalog. Drugače pa ajško šlo. Župan Andrej Fištravec ne bo podpisal pogodbe, s katero bi občina za gradnjo nove Brviče Zdravo pridobila skoraj 2,8 milijona evropskega denarja. Na občini bi za gradnjo brvi morali prispevati dober milijon evrov, ki pa ga nimajo. Evropski denar se bo tako vrnil v kvoto regije, občine pa bodo lahko zanj kandidirale na enem izmed prihodnjih razpisov. Popoldne bo po večini sončno, več oblačnosti bo v severovzhodni Sloveniji. Temperature bodo od 17 do 23 stopinj Celzija. Ponoči se bo pooblačilo, predvsem v vzhodni Sloveniji bo občasno rahlo deževalo. Danes v dnevniku televizije Maribor. Kmetje opozarjajo, takšnega dviga katastrskega dohodka si ne morejo privoščiti. Luknjasto cesto v Rušah je vsaj delno pomagala zakrpati dvomilijonska investicija. Mariborčanka Polona Herzog je doma zmagala na profesionalnem turnirju Infront Open. Novice Štajerske, Pomurja in Koroške ob 18.